Tokrat bomo govorili o energijskih spremembah oziroma energijskih pretvorbah. Omenili smo kinetično energijo, potencialno energijo, prožnostno energijo in notranjo energijo. Tokrat pa bomo govorili, kako se energija lahko spreminja med temi štirimi različnimi oblikami energije. Energijski zakon pravi tako. Energije ne moremo ustvariti iz nič, niti je ne moremo uničiti. Energija lahko le spreminja svojo obliko. Vedno se ohranja vsota energije. To pomeni, da je energija telesa vedno konstantna. Se pravi, kakršno energijo telo ima, jo ne more izgubiti, lahko se samo oblika energije spremeni. Ne? Lahko bi se pa vprašali potem, kako pa telesu potem dodamo ali odzamemo energijo. Odgovor je z delom. Ampak kako se delo in energija poveže, bomo to si ogledali drugi. Oglejmo si energijske spremembe oziroma energijske pretvorbe na primeru gibanja vozička po klancu. Ta voziček je poseben, saj ima na sprednjem delu vzmet, in predpostavimo, da se voziček giblje brez trenja, saj ima zelo gladka kolesa in tudi trenja v ležajih ni. Zanemarili bomo tudi zračni upor. Voziček bomo opazovali v petih legah. Najprej na vrhu klanca, kamor smo ga mi postavili, potem se spusti po klancu navzdol, potem na tem sredinskem delu, kjer je nekoliko klanec privzdignjen, in pa na vznožju klanca, tik preden se zaleti v steno, in pa na koncu, ko se voziček zaleti v steno. Kasneje bi lahko razmišljali, kako se ta voziček nazaj odbije, ne? Ampak zaenkrat samo do trenutka trka vozička v steno. Za vsako lego vozička bomo opazovali, kakšna je hitrost in kakšna je višina in pa tudi, kaj se dogaja z vzmetjo. V prvi legi, ko je voziček na vrhu klanca, je hitrost nič, ker se voziček ne giblje oziroma hitrost je zelo, zelo majhna oziroma zelo nizka hitrost, ne, da se začne gibati. Tukaj imamo zelo veliko višino, največja višina v celi tej nalogi in pa vzmet je sproščena. Potem v drugi legi se hitrost je že povečala, lahko bi rekli, da je hitrost neka srednja, tudi višina je srednja in vzmet je še zmeraj sproščena. Potem gre voziček v tretjo lego, kjer se nekoliko privzdigne na klancu, hitrost je zopet srednja, višina recimo srednja in pa vzmet je zopet sproščena. V četrti legi pa je hitrost visoka, višina je nič, ni višine, ker smo na tleh in pa vzmet je še zmeraj sproščena, to je tik pred trkom. Potem pa, ko voziček trči ob steno, takrat se ustavi, ne? Tisti trenutek ob trku je hitrost nič, zopet je tudi višina nič, ker smo še zmeraj na tleh. Vzmet pa je stisnjena. Vse to lahko zdaj povežemo z energijami. Ne? Za vsako izmed teh fizikalnih količin, hitrost, višina in pa vzmet, lahko določimo, kakšna je energija. Narisali bomo za vsako lego tri stolpce. V prvem stolpcu je kinetična energija, potem je potencialna energija in potem je prožnostna energija. Sedaj nam preostane samo še, da določimo višino energije oziroma kakšna je energija v posamezni legi. Se pravi, če si predstavljamo te stolpce kot neke posode, bi lahko ugotavljali zdaj, koliko je posoda polna. Ne? Imamo tri posode, kinetična, potencialna in prožnostna. Se pravi, v prvem primeru, kjer je hitrost nič, pa zmet je sproščena, je energija samo v potencialni energiji. Ker je telo na višini, ima potencialno energijo. Bomo označili, kot da imamo štiri prostorčke te energije, ne? Se pravi, polna posoda energije. V drugi legi, ko se voziček začne spuščati, se pravi, pridobiva kinetično energijo in ima precej visoko oziroma neko srednjo kinetično energijo. Dajmo označiti, da so to trije kvadratki. In nekaj energije še zmeraj se nahaja v potencialni energiji, ker je na neki višini. Potem, ko gre na klanec, recimo, da je ta klanec nekoliko višji kot prejšnja lega, se pravi, potencialna energija se je malo povečala, imamo dva kvadratka, in kinetična energija se je malo zmanjšala, tako da sta zopet dva kvadratka. V četrti legi
pride voziček na dnu klanca in zato nima potencijalne energije, kar pomeni, da ima največjo hitrost, je vsa energija naložena v kinetično energijo. V zadnji legi, ko voziček trči, pa miruje, se pravi hitrost je nič, kar pomeni, da je kinetična energija nič, potencijalna energija je nič, ker je višina nič, vzmet pa je stisnjena, kar pomeni, da se je vsa energija naložila v prožnostno energijo. Opazili ste, da povsod v vseh legah imamo štiri pobarvane kvadratke, kar pomeni, da imamo štiri energije, bi lahko rekli. Ne? In to se zdaj navizuje na tisto, kar smo na začetku napisali v energijskem zakonu, da se energija ohranja. Se pravi, vsota energije se ohranja, povsod imamo štiri energije in pa vidimo tudi spremembo oblike energije. Energija se lahko spreminjala med temi tremi zaenkrat, smo imeli tri energije, ne? Lahko bi pa tudi govorili še o notranji energiji. Bomo naredili še kakšen primer v naslednjih videih.